Lepo pozdravljeni, mi smo Tim 15 in danes vam bomo predstavili naš projekt na tema Strateški razvoj in transformacije družinskih podjetij, ki smo obravnavali v okviru predmeta Družinsko podjetništvo. V nalogi smo se osredotočili na to, kako se družinska podjetja prilagajajo spremembam, ohranjajo konkurenčnost in razvijajo dolgoročne strategije za uspešno delovanje. Strateška transformacija podjetja Lesar zahteva celovit pristop, ki povezuje digitalno transformacijo, trajnostni model in medgeneracijski prenos vodenja. Namen naloge je opredeliti ključne razvojne izzive po rešitvi lastniškega vprašanja ter oblikovati celovit, izvedljiv in fazno strukturiran predlog razvoja. V nalogi predstavljamo cilje digitalne strategije, trajnostnega modela in vključevanja nove generacije, pri čemer izhajamo iz teoretičnih konceptov družinskega podjetništva in analize sodobnih trendov, ki usmerjajo nadaljnjo rast in stabilnost podjetja. V prvi nalogi smo sprejeli odločitev, ki predstavlja prelomnico za podjetje Lesar d.o.o. Izstop solastnika Janeza bomo izvedli postopno v 3-letnem obdobju in na podlagi neodvisne ocenitve. S tem smo zaščitili likvidnost, zagotovili stabilnost poslovanja in ohranili dragoceno kontinuiteto družinskega lastništva, kar predstavlja temelj, na katerem podjetje gradi svojo identiteto in dolgoročno vizijo. Ta premišljena odločitev odpira prostor mlajši generaciji. Marko in Maja prevzameta ključno vlogo pri digitalni in trajnostni transformaciji, od digitalizacije prodajnih kanalov do uvajanja trajnostnih praks. Postopno izplačevanje pa ohranja investicijski potencial, ki je nujen za modernizacijo in širitev podjetja. S tem smo postavili trdno izhodišče za celovit razvojni predlog v timski nalogi 2. Podjetje Lesar d.o.o. po razrešitvi lastniškega spora vstopa v ključno razvojno fazo. Postopni odkup deleža strica Janeza in vključitev Marka in Maje ne prinašata le stabilnosti, temveč odpirata vrata celoviti digitalni preobrazbi, nujni zaradi stagnacije prodaje, šibke digitalne prisotnosti in vse ostrejše konkurence. Osrednji poudarek strategije je vzpostavitev sodobne spletne trgovine, ki podjetje premakne iz lokalnega okolja na širši trg. Podprta je z močnim digitalnim marketingom, aktivno prisotnostjo na družbenih omrežjih in optimizacijo spletne strani, kar krepi prepoznavnost in zaupanje kupcev. Hkrati izboljšana uporabniška izkušnja od preglednosti do hitre komunikacije postane ključni dejavnik zvestobe. Umetna inteligenca pa služi kot podporno orodje, ki ga je smiselno uvajati postopno. Trajnostni model predstavlja ključen del strateškega razvoja podjetja Lesar d.o.o., ki ob vključitvi mlajše generacije prenavlja svoje procese in krepi odgovorno poslovanje. Kupci vse bolj pričakujejo trajnostne materiale, transparentnost in premišljeno ravnanje z viri, zato trajnost postaja pomembna konkurenčna prednost. Podjetje lahko postopno uvede okolju prijaznejšo embalažo, optimizira logistične poti ter digitalizira spremljanje naročil in zalog, kar zmanjšuje stroške in ogljični odtis. V proizvodnji je ključna uporaba certificiranega lesa, ponovna uporaba ostankov ter razvoj izdelkov z višjo dodano vrednostjo. Umetna inteligenca je služila kot podpora pri oblikovanju modela, pri čemer je predvideno postopno uvajanje trajnostnih rešitev skladno z možnostmi podjetja. Vključitev mlajše generacije predstavlja prelomni trenutek v razvoju podjetja Lesar d.o.o. Postopni odkup deleža strica Janeza ter prenos lastništva na Marka in Majo ne pomenita zgolj stabilizacije, temveč odpirata prostor za ambiciozno digitalno in trajnostno prenovo podjetja. Marko prevzema vodilno vlogo v digitalni transformaciji od e-trgovine do izboljšane uporabniške izkušnje. Medtem ko Maja vodi trajnostni steber, uvaja ekološko embalažo, optimizira logistiko in nadzira ključne okoljske kazalnike. Prehod poteka dvosmerno, oče Miha predaja mojstrstvo in tradicijo, mlajša pa v podjetje vnašata sodobna digitalna in trajnostna znanja. Generacijske napetosti obvladuje z jasno razmejitvijo pristojnosti, družinskim svetom in objektivnimi kazalniki uspešnosti. Tako nastaja model, ki prepričljivo povezuje tradicijo, razvoj in dolgoročno vzdržnost podjetja. Razvojni predlog za podjetje Lesar d.o.o. temelji na 6 medsebojno povezanih ukrepih, katerih cilj je celovita digitalna in trajnostna prenova podjetja. Ključna sta uvedba ERP in CRM sistemov, ki omogočata integrirano upravljanje procesov, večjo sledljivost in trajnostno usmerjeno delo s kupci.
Дигитално околско книговодство подјатие приправля на сертификација, но медтем ко структуриран менторски програм заготавља двосмерни генерацијски пренос знања. Развој ласна сплетна трговина, крепи вечканална продаја, окружни посолни модел, па зменшува отпадки и повешува искористок суровини. Уметна интелигенција е била употребена како аналитична подпора, при чемер се били уси укрепи критично вреднотени и прилагувани дејанским возможностим подјатија. Подјатија Лесар ДОО се обхратнем увањању дигитализација, трајносних пракс и генерацијскega преноса сооча за изразитими посолними и организацијскими твегања. Мед клучними истопаја неварност на пачна дигитално усмеритве, финансна испоставленост заради високих инвестиции, тер волатилност трајносних материјалов. Организацијска твегања додатно поглабljао генерацијски конфликти, поманкање професионализација, ригидни процеси и твегање изгубена имега знања. За нjihoво обладување се описани 3 стебри. Формална дигитална стратегија с јасно долочени КПИ, постапно ување трајносних пракс тер професионализација управување с дружинским светом и систематичним преносом знања. Такшен приступ крепи прегледност, зменшува неготовост и заготавља долгорочно отпорност подјатија. Процес наоѓање ја представлял целовит преискус аналитичнega размишљања, стратешкega начртувања и методолошка дисциплина. Захтевало ја преход од реактивнего кризнего одложење ка системскему, долгорочнему и тимско усвоенему развојнему размишљању. Индивидуална приправа ја показала да уметна интелигенција лако поспеши анализа, venдар без критична престоја остаја генерична. Тимски дел ја омогучил синтеза различних погледов тер ускладител дигитализација, трајности и вклучување нова генерација во еднотна стратегија. Кончна решител темели на интеграција тех трех подручји, оцени твегања и јасни структури укрепор, кар ја поглобило наше разумевање стратешки трансформација дружинских подјатии и укрепило способност тимского одлучање во комплексних ситуацијах. Со целовита интеграција, дигитализација, трајноснега посување и меѓугенерацијскega преноса, подјатија Лесар ДОО придобива стратешка предност ке му омогуча не ле стабилност, темвеч туди долгорочна конкурентност и развој во преходних генерацијах. Најлепша хвала за ваша позорност, ter z veseljem prisluhnemo vašim povratnim informacijam.